Spoštovane dame in gospodje, projekt Ključ, v bistvu lahko povemo v nekaj sekundah, cerkev svetega Ožbolta, svetega Ožbolta, kakorkoli kdo reče. Pojavita se namreč obe varianti. Že od pradavnine nam je nakazano, da bi tisto, kar bi naj bil Bog, je narava, vesolje. Potem so seveda skozi stoletja, skozi tisočletja se v duhovne sfere infiltrirale skupine kot denimo v politiko, ja, tudi religije, vodi psiho in sociopatska klika. In potem se zgodi, da se ljudje dejansko odmaknejo od nečesa, kar je naravno, zato ker je zlorabljeno, se razume. In tukaj vidimo na tej cerkvi, simboli so se, kot poudarjam večkrat, od pradavnine ohranili vse do danes. Bistvo vsega je sonce, bistvo vsega je narava, bistvo vsega je kozmos. Človek kot duhovno bitje mora verovati. Človek mora razviti, oblikovati in negovati skozi svoje življenje duhovnost, da se lahko pravilno integrira v naravo. Da je to v današnji sodobni civilizaciji, tako se vidi po ekološki krizi, ki jo imamo, zato ker smo dejansko smo nihilistična družba brez vrednot, ker potrošništvo in to, kar se dogaja, niso vrednote. To je čredni nagon uničevanja. Temu ne moremo reči vrednote. Ne more biti vrednota prekomerno producirati, trošiti, onesnaževati. To je kar lepo bolezen kolektivnega uma. No, v glavnem, povedati želim sledeče, kar so se v sisteme verovanja, ki so nekako od začetka se vsaj trudili biti čim bolj naravni, čim bolj pristni in s tem zdravorazumski. Seveda, to ne pomeni, da so bili v celoti idealni, da se razumemo, ampak bolj, ko so se te sociopatske in psihopatske klike infiltrirale v te sisteme, bolj je vse skupaj izgubljalo smisel, učinka ne, da se razume. Kolektivni mind control se zganja in zavedati se je treba, bolj ko se veruje v irealne in zlagane dogme, bolj se verjame lažem. Ponovim ta zelo dober citat. Bolj kot se veruje v dogme, bolj se verjame lažem. In to je problem sodobne družbe. Dogme in laži, posledica pa je pospešeno uničevanje planeta.